V našo deželo je prvi roj čebel priletel naravnost z Noetove barke. Tako trdi stara ljudska pripoved. V starosvetni slovenski vasi je čebela dobila stanovanje v senci sadnega drevja poleg kmečke domačije in postala je čebelarjeva prijateljica. Svojim prijateljicam, čebelicam, je naš čebelar poleg svoje domačije postavil stanovanje, kakršnega nimajo nobene čebele pod soncem. Čebelnjak, okrašen s panjskimi končnicami, pomeni vrh ljudskega slikarstva v svetovnem merilu. Čebela je z medom dala človeku prvo sladilo, z voskom pa prvo svetilo. Do danes je med ostal najbolj žlahtno hranilo in naravno zdravilo, voščena svečka pa je še danes najbolj svečano svetilo. Spoštovani, na 4. svetovni dan čebel vas pozdravljamo z Pilštanja, kjer smo obiskali čebelarstvo Kozmus. Dr. Peter Kozmus je raziskovalec, vodja rejskega programa za krajinsko čebelo, predsednik sveta za čebelarstvo na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, podpredsednik mednarodne čebelarske organizacije Apimondija in še bi lahko naštevali. Predvsem je strasten in predan čebelar. Gospod Peter, hvala, da ste nas povabili na svojo domačijo. Z veseljem. V tem času se res tukaj zvrstijo mnogi novinarji, še toliko bolj sem vesel, kadar pridejo pa kakšni domači ljudje. To je bilo pa že kar nekaj let nazaj. Spomnim se, da ko sem obiskoval osnovno šolo, nekje v 5. razredu je bilo, da nas je med enim predmetom obiskal en starejši moški, za katerega smo kmalu izvedeli, da je čebelar, in nas je vprašal, če bi želeli obiskovati čebelarski krožek. Ne vem sicer, zakaj sem se takrat prijavil k čebelarskemu krožku, ker čebel doma nismo imeli, mogoče zaradi sošolcev, ki so se tudi prijavili. In potem smo se seveda celo leto pridno učili o čebelah pri tem krožku in konec leta šli tudi na državno tekmovanje. Bili smo zelo uspešni, dobili smo 3. mesto in to nam je dalo potem dodatnega zagona, da sem čebelarstvo obiskoval tudi v naslednjih letih in iz tega obiskovanja se je porodila kar močna želja, da bi tudi sam postal čebelar. Tako da od leta, ko sem bil nekje 14 let star, takrat mi je res oče naredil prvi čebeljak in od takrat naprej pa čebelarim. Ja, težko bi rekel, kako sem si sam prizadeval za to. Predvsem je to bilo krivo, da sem bil sam veliko pri čebelah. In s časoma so prišli tudi ostali gledati, kaj delam, najprej žena, potem tudi otroci. Tako da ja, zdaj mi žena Andreja pri večjih pregledih čebeljih družin z veseljem pomaga, če le ima čas. Ko pa imamo točenje medu, pa ne samo otroci, tudi tast in tašča mi prideta z veseljem pomagati. Ja, smo v mesecu maju, ko ponavadi bi moralo vse cveteti, buhteti in takrat so tudi čebele najbolj aktivne. Takrat v naravi iščejo hrano, nektar, medičino, mano, cvetni prah, vodo in v tem času mora čebelar čebele družine čim bolje oskrbovati, skrbeti za njih, da imajo dovolj prostora za razvoj, da matica lepo dela, da če so panji polni, da tudi stoči panj in v bistvu maj je mesec, ko čebelar ne more iti na dopust. Prišli pa bodo meseci, ko pa bo tega dela manj in potem septembra, oktobra je pa že več časa in takrat ponavadi tudi čebelari gremo na dopust. Ja, res je. Ideja za Svetovni dan čebel je bila podana že v letu 2014 in takrat se je mnogim zdela ideja kot neumna.
ampak smo kmalu videli pa, da ljudje res ne prepoznavajo, zakaj vse so čebele pomembne. Ker niso pomembne samo zaradi čebeljih pridelkov, kot so med, cvetni prah, propolis, pa tudi opraševanje, ki je zelo pomemben servis, ni vse, kaj mi dobivamo od čebel. In zaradi tega smo se res zavedali, da potrebujemo ta svetovni dan čebel. In ugotovili smo, da imamo veliko somišljenikov. Veliko ljudi je celo vprašalo, kaj svetovnega dneva še nimamo, saj imamo že več kot 100 drugih različnih dni. In ja, prizadevali smo si več kot 3 leta, da smo na koncu, kot je bilo povedano, res dosegli to, da so Združeni narodi 20. maj razglasili za svetovni dan čebel, ampak s tem 20. majem sedaj nimamo razloga za praznovanje, ker dejansko čebele v tem času so ogrožene in skozi ta praznik želimo širšo javnost nagovoriti, jo informirati o 3 glavnih zadevah in te so, da so čebele izredno pomembne, potem, da so čebele ogrožene v različnih regijah, v različnih državah zaradi različnih vzrokov. In tretja stvar, ki pa je najpomembnejša, kaj moramo kot posamezniki, kot družba narediti, da bomo čebele ohranili, da bodo ostale v okolju in da bojo jih imeli tudi naši zanamci. Ja, vsaka država ima svoje težave v čebelarskem sektorju. Če bi razmislil, kje so najbolj ogrožene, bi rekel, da v tistih državah, kjer je prisotno zelo intenzivno kmetovanje in tukaj zlasti v državah Latinske Amerike, Argentina, Brazilija, Čile, Paragvaj, tam so prisotne velike multinacionalke, ki imajo v lasti velika posestva in tam pridelujejo predvsem to poceni hrano. Pri tem pa uporabljajo velike količine pesticidov in vsi ti pesticidi v naravi ostajajo in predvsem čebele kot bioindikatorji izkazujejo, da je takšno okolje izredno nezdravo in čebele zlasti v tistih državah, v tistih regijah se slabše razvijajo in izginjajo. Tukaj pri nas v Evropi imamo te standarde malenkost višje in imamo nekako pod nadzorom čebele, jih ščitimo, za razliko mogoče z Ukrajino, ki pa ni v Evropski uniji, kjer pa njihovi kmetovalci uporabljajo velike količine pesticidov in je slika povsem drugačna, ker v Ukrajini imajo ogromno težav z padci čebel, s pomori čebel, drugod po Evropi pa manj. Mi v Sloveniji pa smo lahko izredno veseli, da teh pomorov, vsaj večjih pomorov od leta 2010 nismo imeli. Verjetno zaradi tega, ker imamo zelo osveščene kmetovalce, vrtičkarje, tudi ostale ljudi, ki imajo možnost v okolje spuščati pesticide, da le-te spuščajo na način, da z njimi ne ogrožajo življenja čebel. Ja, v tej knjigi smo želeli približati bralcem pomen čebel. Ko smo bili v procesu, da 20. maj postane svetovni dan čebel, ko smo se srečevali z različnimi skupinami ljudi, državnikov, smo videli, da niti čebelari ne vemo, zakaj so čebele pomembne, drugi ljudje še pa toliko manj. In zato je prišla ideja, zakaj ne bi napisali knjigo, v kateri bi zaobjeli, zakaj so čebele pomembne. Za cilj smo si dali, da bi bila ta knjiga po obsegu, ne bi obsegala več kot 200 strani, na koncu je res, ima 352 strani in je res prava enciklopedija tega, zakaj so čebele pomembne. Ker imajo čebele različni pomen v različnih državah, sem kot urednik te knjige k njenemu ustvarjanju poklical mnogo svojih prijateljev iz različnih držav po svetu, da so mi iz svojega stališča opisali, zakaj so čebele pomembne. Knjiga ima 11 poglavij, v njej je zelo dobro opisano tudi čebelarjenje v Sloveniji, ker čebelarjenje v Sloveniji je nekaj posebnega, naša tradicija, naši pani, naši čebelnjaki drugod po svetu niso poznani. Tako pa je v enem poglavju, ki ima naslov Čebelarjenje drugod po svetu, opisano tudi čebelarjenje v skandinavskih državah, ki je povsem drugačno kot drugod po svetu, pa potem v Indiji, v izredno veliki državi, zopet drugačno, pa potem čebelarjenje na Kitajskem, v Avstraliji, v Latinski Ameriki, v Rusiji, tako da
zelo zanimiva knjiga, v njej pa smo želeli predvsem zbrati informacije, zakaj vse so čebele pomembne, ker res samo predelava čebeljih pridelkov in pa samo opraševanje ni vse, kaj mi dobimo od čebel. Ja, čebelari se združujemo najprej na lokalnem nivoju v lokalna čebelarska društva. Tukaj na našem območju imamo čebelarsko društvo Podčetrtek, ki združuje čebelarje iz 3 občin, to je iz Kozjega, Bistrice ob Sotli in občine Podčetrtek. Potem se pa ta lokalna čebelarska društva naprej združujejo v regionalne in potem v državno. Na državnem nivoju je to Čebelarska zveza Slovenije. Potem se pa te nacionalne čebelarske organizacije naprej združujejo v regijske in potem tudi v svetovno. In Apimondija je ravno svetovna čebelarska organizacija, ki združuje čebelarske organizacije iz 82 držav, skoraj da iz celega sveta, tam, kjer so čebele prisotne in tam, kjer so čebelari organizirani do te mere, da imajo čebelarska društva, čebelarske zveze. In mi v tej organizaciji si prizadevamo predvsem za prenos znanja, ker znanje je tisto, kar čebelari v zadnjem trenutku še toliko bolj potrebujejo, da lahko kljub različnim ali pa vse težjim pogojem zaradi globalnih klimatskih sprememb, zaradi večje prisotnosti pesticidov v okolju, zaradi novih škodljivcev, novih bolezni, znanje je ključno, da so potem čebelari lahko uspešni. Tako da znotraj te organizacije si predvsem prizadevamo za prenos znanja in to znanje prenašamo predvsem z organizacijo različnih dogodkov, kot so simpoziji, kongresi, delavnice, seveda v zadnjem obdobju vse to virtualno, ampak kljub temu imamo veliko publiko in pomagamo in verjamem, da tudi zaradi delovanja Apimondije so svetovni čebelari vsako leto bolj uspešni. Ja, slovenski čebelari smo izredno dobro razviti, izredno dobro organizirani. Mislim, da smo, če ne najboljši na svetu, v organizaciji smo med top 3 sigurno. To pa predvsem zaradi tega, ker imamo zelo dobro tradicijo. Tudi naši čebelari, mi imamo v Sloveniji relativno veliko število čebelarjev, če primerjamo z drugimi državami in predvsem, če primerjamo velikosti teh držav s številom čebelarjev. Samo za primerjavo, Slovenija ima 2 milijona ljudi in imamo 11.000 čebelarjev. V Ameriki je v združenju njihovem samo 1600 čebelarjev. To je izredno majhna številka, ampak njihovi čebelari večinoma niso hobi čebelari, ampak so to čebelarska podjetja z velikim številom čebeljih družin, z pridelavo velikih količin čebeljih pridelkov, ampak ta način čebelarjenja je drugačen, kot ga poznamo pri nas v Sloveniji. Pri nas čebelari imamo čebele izredno radi, smo pri njih skoraj da vsak dan, imamo čebelnjake zelo blizu naših hiš in za čebele skrbimo podobno kot za partnerje ali kot za druge ostale člane družine. In zaradi tega se tudi čebele boljše razvijajo. Seveda pa nismo toliko ekonomični, kot so ekonomični drugi čebelari, ampak mislim, da je to tista pot, tista prava pot, po kateri je tudi čebeljam lažje delovati in tudi na ta način imamo v Sloveniji veliko boljšo pokritost s čebelami po vsej državi in tudi zaradi tega nimamo težav z opraševanjem v primerjavi z nekaterimi ostalimi državami, kjer pa jim morajo za potrebe opraševanja čebele prevažati iz ene lokacije na drugo. Ja, res je. Pred leti, ko še ni bilo korone, nas je obiskovalo veliko obiskovalcev prišlo na naše čebelarstvo, da smo jim lahko razkazali, kaj počnemo, kaj delamo s čebelami. Z veseljem so kupili tudi naše izdelke. Zdaj v zadnjem obdobju moramo veliko izdelkov pošiljati po pošti, zaradi tega, ker obiskovalcev je veliko manj. Ja, v zadnjem letu pa smo tudi dali možnost, da tisti ljudje, ki so ljubitelji čebel, ki imajo radi čebelje pridelke, da lahko pri nas
posvojijo čebeljo družino, to pomeni, da skrbim tisto leto za tisto družino točno samo s tistim namenom, da tisti pridelek, ki bo prišel iz tiste družine, da jo bo dobil posvojitelj. Kar pomeni, da kdor, ki posvoji čebeljo družino, si zagotovi izdelek iz tistega panja, jaz pa v njegovem imenu skrbim za družino in čebelarim. Ja, ob svetovnem dnevu čebel si želim, da bi imeli čebelari letos eno dobro čebelarsko sezono, da bi natočili velike količine medu. Vsem ostalim pa bi želel, da bi vsak dan razmišljali, da v okolju imamo poleg ostalih organizmov tudi čebele in da jim moramo za te čebele skrbeti. Kako za njih skrbeti, je več možnosti, ampak letos apeliramo na vse ljudi, ker je leto, ki imajo čebele težavo s hrano v okolju, da če imajo ljudje možnost, če imajo v lasti kakšno površino, zelenico, da le te kosijo kasneje, takrat, ko že rože odcvetijo in na ta način čebelam pomagajo, da bodo imele v okolju več hrane in bodo lažje se razvijale in obstajale med nami.